Vas zanima skrivnost uspeha? Vas zanima, kaj počnejo uspešni podjetniki, športniki, vodje? Vas zanima, kako lahko sebe in druge premikate proti ciljem, proti rezultatom, ki si jih želite? Moje ime je Aleksander Širigoj. Sem avtor 8 knjig, predaval sem v 22 državah, na 4 kontinentih in to, kar vam razlagam, formula uspeha, metoda, s katero lahko dosežete cilje in rezultate, deluje vse posod po svetu. Če bi radi šli hitreje do cilja, do rezultata, potrebujete si postavljati dobra vprašanja. Zakaj? Zato, ker dobra vprašanja vodijo k dobrim odgovorom. Dobra vprašanja vodijo k ciljem, rezultatom. Slaba vprašanja vas bo pripeljala do slabih odgovorov, slabega razmišljanja. Slaba vprašanja vas bojo dostkrat pripeljala do razočaranja, do tega, kar si ne želite. Prijavite se na brezplačen webinar, kjer se boste naučili, zakaj je vprašanje zakaj velikokrat napačno. Naučili se boste, kdaj uporabljati odprta, kdaj zaprta vprašanja. Katera so tista dobra vprašanja, ki si jih morate sebi postaviti vsak dan, vsako jutro, da dosežete cilje in rezultate, ki si jih želite v svojem življenju. Webinar je brezplačen, zato pohitite, prijavite se in izkoristite to priložnost, da se približate k svojim ciljem, rezultatom, da se naučite nekaj novega in da preživite nekaj trenutkov v družbi s pozitivno energijo. Investirajte svoj čas v ta brezplačen webinar in spremenite svoje življenje tako, da se naučite novih tehnik in novih znanj.